good. I knew that I wouldn't. I feel good. Srednja šola Črnomelj ima dolgoletno tradicijo, katera je osnova za danes kvaliteten in sodoben pouk, ki sledi zahtevam in trendu časa. Sestavljena je iz dveh organizacijskih enot, iz gimnazije in srednje poklicne in strokovne šole, v kateri izvajamo programe ekonomski tehnik, strojni tehnik in triletni program strojništva. To je učilnica učnega podjetja in direktor sem jaz. V ekonomskem programu se dijaki učijo v sodobno opremljenih učilnicah s strokovno usposobljenim kadrom. Izobraževanje je dinamično, sledi nenehnemu razvoju na področju trženja, zbiranje in uporabe tržnih informacij, saj se zavedamo, da dela, ki jih danes opravlja ekonomski tehnik, so med najbolj raznolikimi, srečujemo jih praktično v vsaki delovni organizaciji. Pridobljeno znanje in podjetniška miselnost sta primerna za samostojno organiziranje in vodenje manjšega podjetja. Tudi na naši šoli delamo po prenovljenem programu. Pomembna prednost novega programa je tudi nov način poučevanja, ki je usmerjen k dijaku. Vse večja je vloga učitelja kot mentorja. Dijaki se učijo z lastno aktivnostjo in ob praktičnih izkušnjah. Nove metode preverjanja in ocenjevanja znanja dajo dijakom večjo motiviranost in boljše rezultate. V šolskem letu 2008-2009 se je na šoli pričel izvajati strojni tehnik po prenovljenem programu za strokovne šole. Srednješolski izobraževalni program strojni tehnik je prava izbira za tiste, ki jih navdušuje tehnika, računalništvo in novi izzivi sodobnega sveta na področjih okoljevarstva in najnovejših tehnologij. Dijakinje in dijaki, ki se izobražujejo po programu strojni tehnik, si pridobijo znanja, ki omogočajo samostojno delo v industriji ter storitveni dejavnosti in ustreza potrebam v gospodarstvu. Izobraževanje je možno nadaljevati na višjih in strokovnih šolah ustrezne smeri in nekaterih univerzitetnih programi z razpisanim 5. Maturitetnim predmetom. Dijaki na naši šoli imamo dobro organizirano toplo malico, ki jo izvajamo v 2,5-urnih odmorih. Izbiramo lahko med mesnim in vegetarijanskim obrokom. Po potrebi lahko v kuhinji osnovne šole Loka, odkoder nam pripeljajo malico, poskrbijo tudi za dietni obrok. Tekom dopoldneva si lahko postrežemo s toplim čajem, napitkom in svežim sadjem. Imamo na novo opremljeno jedilnico, ki jo dijaki izkoriščamo tudi za učenje, druženje, počakamo avtobus, skratka, je središče šolskega življenja. Na gimnaziji srednje šole Črnomelj nas odlikuje visoka kakovost pouka vseh predmetov, kar dokazuje rezultati naših dijakov ob koncu šolskega leta in pri maturi. Pouk poteka v sodobno opremljenih učilnicah po posodobljenih učnih načrtih v eni izmeni. Imamo bogato založeno knjižnico, kjer imajo dijaki na razpolago veliko strokovnega in leposlovnega gradiva, revije, časopise in računalnike. Pouk bogatimo s številnimi projekti, medpredmetnimi ekskurzijami po domovini in tujino, športnimi aktivnostmi in prizadevamo si dati predvsem tista znanja, ki bodo omogočila vsakomor uspešno nadaljevanje izobraževanja. Poleg kvalitetnega pouka izvajamo tudi številne izbirne vsebine in interesne dejavnosti, kot so novinarski krožek in dramski krožek, debata in prostovoljno delo, gledališki abonma, plesno-navijaška skupina. Enke, ti se spomniš, da so nastale te slike? Pa to je blondi, ko sem
bili prvi nas dijaki iz Brežice, Ajdovščine, ko smo imeli narodno izmenjavo. Kaj nam ni lepo radi. Ej, ti praviš. Na peto. When the game is on, I like slam dunk to take me to the hoop. Yeah. My favorite play is the alley-oop. I like to pick and roll, I like to give and go, and it's basketball. Bow wow, let's go.